caving in to our doubts. Faces filled with sadness. When words are said, we'll regret. I can see the fire that we made just to save us. When we try to make up for never letting go, said the things we promised not to say, then we break up just to start all over, even though we know. This is the hard way better. We can't be heartache together. This is the hard way better. We can't be heartache. Dobrodošli na današnjem live streamu. Dobar večer, Slovenija, oziroma za najo dobro jutro. Mi so zelo pokivijevsko, oni so zelo tako. Začnemo ob 9, iš. Ja, iš pač. Tako je, klej, treba je signal loviti, treba se je premikati, vse naštimati, tako da. Zdaj bomo začeli in danes smo se odločili, da ne bom benih težav z povezavo, ki smo šla v center mesta, tako da... Bi mogel biti uredu. Če kje dela, bi mogel kle delati. Tako. Če ne, nam pa ni pomoči. skratka, danes smo se tukaj zbrali zato, da malo pokomentiramo Novo Zelandijo. Pač mi dva od Nove Zelandije dobivava vsak dan cel kup vprašanj in po resnici povedam, pač ne uspeva vsem odgovoriti, se pa veliko vprašanj tudi ponavlja. A se ponavlja. Ne sliš pa vid. Ja, to sem pa zdaj hotla vprašati, sam ponč prekinjo. Ja, v glavnem, dejte napisati v chat, če se najo vid, če se najo sliš, a je slučajno muzika prenaglas, če karkoli ne štima, lahko še popravva na hiter, kar se popraviti da. Tako, ja, skratka, čaki, kje, kam je zdaj šel chat? E, ja, nit, kaj si v OBS-u. Ja, tej, tole verjete. Tako, ja, tako da vidimo. Ok, po mojem malo cajta potuje signal do Slovenije. V mislim času vam lahko poveva, da so dobila toliko veliko vprašanj, da sva rekla, če bova želela na vsa ta vprašanja odgovoriti, bomo verjetno 3 ure kle, kar se pa po mojem nobenemu ne da. Tako da sva sklenila, da bova imela 2 live streama. In sicer, danes se bomo osredotočili na splošna vprašanja in pa vprašanja o potovanju po Novi Zelandiji. Nekako sva razmišljala, pač najno razmišljanje je šlo na to smerno, da večina pride na Novo Zelandijo potvrt, tako da verjetno so to bolj uporabne informacije. Pol pa za vse, ki vas zanima delo in pa življenje na Novi Zelandiji, bova pa čez 2 tedna pripravila nov livestream in bova odgovorila še na drugi del vprašanj. Pač sam zato, da ne bo kdo užaljen, da kao napisal sem vprašanje, zdaj pa niste odgovorila na njega. Bova sam mogoče danes. Bova, ja, vprašanje je bilo res velik, tako da dejmo pač pol vprašanj danes in pol vprašanj čez 2 tedna. Je pa ful fajn, ker se bomo pol posledično 2krat lahko družili. Tako da to je pa tudi kar v redu. Alo, jaz to malo zasukam. Kamot. Takole? Ja. Vse deluje, lep pozdrav iz Zasavja, ojla, vse je ok, vse štima, super. Prav, pa pa pomoje lahko kar začnemo. Lahko kar začnemo. Unika so, ki imamo ponovat za munike 10 minut, to je zdaj akademskih 10 mem, tako da pomoje. To je lihko prav, ja. Čak, še nekaj moramo narediti. Skos pozabila, ker pač mi dva imava jutro in... Ja, ni večer tako, kot ponavati, tako da ne moramo z nekim vinčkom na zdravtka. Zelo je pa res še malo prezgodi. Je pa korenčkov sok tudi v redu. Korenčkov sok. Činkolo, binkolo. Prav tog boš imela nagnenega. Ja, se ti imaš telefon. Ja, to bi vse rad to gledam. No, da, dej, ponč, dej. Ok, se pravi, rekli smo, začnemo s splošnimi vprašanji, pa se bomo pa premaknili naprej na potovanje po Novi Zelandiji. Prvo vprašanje, zakaj ste se preselila ravno na Novo Zelandijo? Ja,
mi dva temu rada rečeva, da sva lovila ta zadnji vlak za Novo Zelandijo. Namreč vedela sva, da bi hotla jeti na neko working holiday vizo, zdaj načeloma Slovenija ima za neki državami te neke bilateralne pogodbe, torej Kanada, ZDA, Avstralija, Nova Zelandija, ampak za ZDA so že prestara, ker je do... Do 26. leta se mi zdi. Mislim, da je do 26. Ja. Avstralija pa Kanada imata do 35. Po moje. Kaj si zdaj zbluzil? Kanada ima do 35. Nova Zelandija pa Avstralija imata pa do 30. Za Slovence. Okay. Trenutno se neki dogovarjajo, da bi spremenili. Ampak jaz bi v bistvu bolj šla na to foro. No, nekak najna večna želja, že full cajta je bila, da dejansko greva na Novo Zelandijo. Ker je pač neverjetno lepa država. Ampak to je čist popolnoma na drugem koncu sveta. Pač tukaj, da do sem prideš, je to cel projekt. In da bi prišel za 2 tedna potovanja, se ne splača. Ker pač ja, boš, ne vem, 5 dni odvisno od povezav, rabo, da prideš sem in pol še domov. Tako da pol v bistvu, kaj ti ostane, 10 dni za raziskovanje, to pa ni nič za to veliko državo, kakor je. Tako da ja, plus jaz sem glikar bil 30, ker pomeni, da bi se, ja, sva se mogla prijaviti pred tem. Tako, to je zdaj odgovor na ta vprašanje, upam, da je bil dosti dober. Morti, zašrabati se pa to ne da, ker je vrtljiva miza, tako da je namerno toliko labavo tole. Ja, vrtljiva miza. Je pa ful fajn, če delava na računalnikih, jih lahko kar v kolu obračam. Ok, gremo kar na naslednje vprašanje. Kako se počutita po nekaj mesecih na Novi Zelandiji, sta se navadila na življenje tam spodaj? Na življenje tukaj spodaj sva se, mislim, da zdaj kar zelo navadila. Ja, malo sem mogla spustiti to evropsko mentaliteto hitenja in živčnarije in tega, ker tlele so res na izi narejen, pač. To je tako, zelo kako, če mo lako, če mo vse zelo počas, sej bo, če ne od danes bo pa jutro. Ja, pač. Tako. In ful je zanimiv, ker tudi imaš se prav te delovne čase, kakšne trgovine oziroma, ne vem, restauracije, bara in pol napišejo, ja, odpremo ob 9 iš, pač, kukar bo, a ne? Pa zapremo ob 16, 17, iš. Vdi se, koliko se jim bo dal delati. Pa koliko je strank, tako da se ne sikirajo preveč. Tudi, ne vem, ko so v Češnjah delala, so imela za ta druga dva supervizorja 2 kivija, imela so bila skosuna. Ne, čak to, pa to je treba. Stari, sej bo. Daj, v izi. Kitek, da, sej bo. Mislim, da zdaj sem se že kar malo navadila na to, pa ni toliko bed, no, ni toliko bed. Ja, ok. Se pravi, sva se kar navadila, na začetku je bilo kar stresno, no? Sploh zato, ker je to res pač čist druga država, pač drug konc sveta, se pravi, ne poznaš štecu, ne poznaš pač kleni njega, ne vem, Walmarta ali pa, ne vem, Mercatorja ali pa Hoferja ali pa, ne vem, H&M-a, če hočeš. In je čisto vse popolnoma drugače. Tudi Ikeje nimajo, jo pa gradijo, zdaj v Aucklandu so jo začeli graditi. 2026 bo. Čez par let bo. Tako da ja, v bistvu standardi, pravila, vse je čisto drugače in na začetku je bilo to kar stresno. Veliko enega časa ti vzame, da vse zrihtaš, ampak zdaj po, koliko sva kle, 4 mesece? 4 mesece. Po 4 mesecih lahko rečeva, da sva se kar navadila na vse. Da sva na pol kivija. Tako, sva zdaj že skoraj na pol kivija. Cool. Ok, naprej. Kakšna je potrebna dokumentacija za tak način potovanja po Novi Zelandiji? Se pravi, zdaj, če govorimo, a ker jaz odgovorim na to. Če odgovorimo na to vprašanje, se pravi, za tak način, kot sva mi dva, je potrebna working holiday viza. Ampak v bistvu to je delovna viza, kar pomeni, da lahko pol posledično tudi delaš. Zdaj, ta vprašanje je bilo bolj pač za tak način potovanja, kaj piše. Tako da za pač potovanje ni panike. Mislim, da lahko Slovenci pridemo celo za 3 mesece, če se ne motim. Pač s to navadno vizo, mislim vizo,
nek elektronski obrazec, ki se ga izpolne in si pa lahko tukaj. Tako da samo za potovanje ni nič kaj posebenega treba. Ja, za to vizo, ki sva pa midva, je pa Working Holiday viza, ki jih izdajo 100 na leto za Slovenijo. Tako da je treba imeti kar hitre prste, da se vizo dobi. Ok, vajo je kaj posebej presenetilo na Novi Zelandiji? Ja. Ja, ene... Da se vse stvari zaprejo tukaj hiter. To je ta prva stvar, to mislim, da to Slovenci si... ali Evropejci se spohne nekaj. To se spohne znamo predstavljati, ja. Tlele je res, ob 4-5 se vse praktično zapira. Tako da mi se dostkrat sprašujeva, kako, če s tem, da delati pa začnejo dokaj pozen. Ja, mislim, da je tako, večino stvari je odprtih od ene 8 do 4, mogoče 5. Ja, ampak začnejo pa tudi delati ob 8-9, ja. Večina folka pa do 4-5, tako da, to sem hotel reči, fulkrat se sprašujeva v bistvu, kako ima sploh cajt kamarkoli jeti, pa kaj kupiti, ker... Če delaš, ja. Ja, ker pri nas saj mislim, supermarketi, ne, supermarketi so izjeme in so odprti oziroma se zaprejo pozen, odvisen od supermarketa, pa odvisen koliko velikem mestu si. Ponavadi ta veliki so do 8-9, kakšni tudi celo do 10. Tako da hrane ni problem kupiti, ampak če pa hočeš obleke, pa kakšne druge stvari. Mislim, praktično, pa do mehanikov, pa pač ja. Vse je... Knjižence. Knjižence, ja. No, knjižence so do 6, se mi zdi, drugač. Ampak, ja, vse se ful hiter zapre in meni je zelo zanimiv, da v bistvu, ko se popoldne sprehajaš po mestu, je pač tako mesto duhov. Kjer ni benga, vse je prazen, pač tudi restauracije, bari, redko kjeri delajo dolg. Vse se ful hiter zapre. Tako da je kakšna izjema ponavati v vsakem mestu, se najde kakšen bar, ki pol je nabito poven s turisti. te pa to. Pa pivo. Pri nas smo zelo navajen, pač recimo Laško Union, to je stil lagera. Dočin, če hočeš jeti po kakšnih ailih, pale ale, IPA, APA in podobne stvari, je ponavadi cena saj ene 20%, 30% dražji. Ja, ali pa še kaj več. Ali pa še kaj več, pač te mikropivovarne, ki to delajo, ne vem, Mala Majster in podobni, Meninc itd. V glavnem, tukaj je to, mislim, so zelo mislim, navajeni oziroma bolj pijejo ele kot lagerje in se tega tudi toliko več proizvede, da je cena zelo tle nek. Tako da to je tudi ena taka stvar, ki ne je presenetila, tako da si tlele lahko z veseljem prvo šeš, saj po najnem malo bolj kvaliteten pir, pa no, da glih... po najnem, a ne? Ja, sem rekel po najnem. Slovenski standardi. ja, no, ker pač zakaj bi dal isto za lager, če za isti denar dobim ale, tako da, cool. Ja. Ok, zdaj pa mislim, da lahko preidemo na vprašanja, ki se tiče odpotovanja. Cool. V bistvu... Sweet ass. V bistvu lahko poveva najprej sam to, da ko sva prišla sem, sva bila prve 3 tedne v Aucklandu, ker sva čakala pač vso birokracijo in vse stvari, da sva zrihtala. V mestnem času sva tudi kupila na enega binkota, se pravi na en camper van in potem sva šla iz Aucklanda na južen otok. To sva res tako čist v easy si vzela, pač nisva nekaj ful tudi raziskvala, kjer je bil na en plan bolj tako, da se malo umiriva, da se spoznava s camper vanom. Alex je pridno vloge vmes urejal in potem sva začela delati v Češnjah in v sadovnjaku Češenj. In tam sva se prav prve 2 tedna nabirala češnje, potem sva 10 dni potvala, sva šla na road trip. Potem sva se vrnila nazaj v češnje, kjer sva bila vodje oziroma nadzornika pobiranja češenj. To je bilo pol en mesec. In potem sva en mesec, se prav celoten februar, sva potovala. Spet na road tripu, tako da sva raziskala praktično cel južen večino južnega otoka. Tako.
Zdaj sva pa v vinogradih. Tako da kar nekaj potovanja je že za nama, tako da v bistvu lahko odgovoriva kar na veliko vprašanj, ker imava zdaj že zelo veliko znanja tudi v potovanju. Se pravi po Novi Zelandiji s campervanom in pač razno razno vprašanja sem. Ok, se pravi, kako je s cenami, kako je s kempi, na, pridemo še do cen, kako je s kempi na Novi Zelandiji? Ali so zaston, se lahko spi kjerkoli? Zdaj, če govorimo o, mislim, imaš dve vrste, imaš tako imenovane freedom kempe, ki so zaston, ampak v freedom kempe grejo več ali manj lahko samo certificirani, samozadostni, self-contained, ja, po njihovo vozila. Pač vozila. Teh freedom kempov je presenetljivo velik, skoraj vsakmu mestu se vsaj eden najde. Tako da, če ni zdaj to res nek proper kemp tam ob potoku, ob morju, je pa vsaj, ne vem, kakšen parkirišče, ki je pač za to namenjen. Tako da, v mestih, ja. Ja, tako da to se najde. Zdaj, pa ponavad je zmeri tudi zraven WC, ja, skor, v veliki večini. V veliki večini, včasih, ja, tudi kakšen hladen tuš, kakšen Wi-Fi včasih. Če si v mestu, ja, predvsem. Tako, odvisen od kempa do kempa, no. Kempa do kempa. Zdaj, ja, potem imaš pa drugo varianto, so pa seveda plačljivi kempi oziroma pač holiday parki po njihovo. Tako. Ka pa tudi zanimivo, saj nama se ne zdi, da bi bila cena ful navita. Če primerjamo s hrvaškim standardom ali pa slovenskim. Se pravi, za priklop na elektriko, ok, pa itak imaš vedno še WC je z topom tušem, tudi kakšna kuhna se najde. V večini primerov je kuhna, ki to na hrvaškem recimo, ja, nimamo. Ja. Celo v nekaterih je tudi hladilnik, sicer pač skupen, tako kot v nekem hostlu, od barbekijo, ma ni da ni, no, v glavnem, tako proper kaj pa, s tem, da tudi na vodo se lahko direktno priklopiš. Ja, na vodo se lahko priklopiš, midva sicer nimava te opcije tukaj v Binkotu. Pač Binkota, ampak en tak, no, to bi jaz klasificiral kot nek klasičen holiday park, te pride, koliko je ne, 30 do 60 dolarjev, sem prav rekel. Ja, se pravi novozelandskih dolarjev, pretvornik tako čez prst je pa 1:2. Se pravi, če rečemo 30 dolarjev je nekje 15 evrov. 15, ja. Tako za dve osebi, pa pač za kemper ven, plus pač elektriko ponavad zmeri vzameva, kar sploh ni toliko drago, da preko, da je ful pretresljivo drago. Ponavad dava tam ene 25 evrov, nekaj, ja, taga. Povprečju, po mojem, ja. Da, v redu. Pač ja, so cenejši, pa so kakšni tudi malo dražji, sploh če si v kakšni zelo turistični destinaciji, ja, a la Queenstown in kaj podobnega. Zdaj, kar se pa tega tiče, če lahko spiš kjerkoli, načeloma, ja, razen če ni izredno prepovedan. Tako, v bistvu malo se razlikuje od pač posamezne občine, province, ja. Ja. Vsaka pač ta provinca ima svoja pravila, tako da v bistvu bi mogel naštudirati za vsako pač provinco svoja pravila, ker recimo eni imajo tako, da ne smeš, ne vem, 50 metrov stran od mesta lahko spiš. Pač, se pravi, dotično prav v mestu, nekot ne smeš spati. Ponekot lahko, tako da je čisto odvisen, ampak teh pravil je toliko velik, da... Ja, pa spet, vsaka pač občina, mesto, ja, regija ima svoje, tako da je to je nemogoče spremljati. Je težko to vse naštudirati, tako da je pač veliko lažja opcija. Odpreš aplikacijo, pogledaš, kje so freedom campi, ker jih je ponavad polhen. In si tudi miran, izbereš, ja, in tam sigurno lahko spiš. In si miran, da ti na osrednjo če je en prišel trkati, da se spoke. Ja. Pa tudi to, predvsem pač na private property-u, se pravi na zasebnih zemljiščih, ja, se ne sme spati, razen če ti pač domačin to dovoli, kar je pa v bistvu kar težko vedeti, če se daš tam na nek travnik recimo spati, a je zdaj to private property ali ni, ker ja, kmetijstvo in to je pa kaj kar popularno. Ja. Plus gozdovi, ja, polja so ogromna. Ogromna. Ok, mislim, da sva čist lepo odgovorila na to vprašanje, ja, tako da gremo lahko naprej. Ali vaju je kdaj strah spati kar nekje? Vse to se v bistvu kar povezuje
tem vprašanjem. Načeloma, dokler so v Freedom Campu, zaenkrat še ni bilo strah. Tudi velikokrat smo bila tudi prav sama, sploh na kakšni plaži, odrezana od sveta, sploh na severnem otoku, na zahodni obali. Še največji strah je bil na začetku kabinko, ki ga je nekaj srov, je, da če so slučajno samo ostala, če zjutri ne bi avto zalal pol, ko so vas spravila iz tam ven. Ta drug strah, na kjer mislim, da pač leti, da me je bilo pa pravno strah, to pa ne. Po mojem niti enkrat še. Ja. Tako da bi prav ne. Itak se pa se lepo zagrneva, mava zavese, tako da tudi ven nič ne vidva. Zakleneva se noter in to je to. Tako da ne, ni nekega strahu. Kje polnita pitno vodo in kje spustita umazano? To so tako imenovani dump station oziroma točke, kjer... Zdaj jaz to odgovarjam, kaj jaz to delam. Ja, seveda ti kar odgovor, ti imaš največ prakse. Ja, pač spet v aplikaciji, ki jih imaš kar ene, tri, štiri različne. Zdaj mi dva deleč najbolj uporabljava pač Wiki Camping, tam noter imaš in Freedom Campe in Dump Pointe in vse živo drugo. V glavnem te Dump Pointe pogledava zmeri, da je tako, da ima oboje, ker ni nujno. Če je Dump Point, načeloma pomeni samo, da ima pač ta odtok za sivo pa črno vodo, ni pa nujno, da ima tudi vodo kot čisto pitno vodo. Tako da je treba malo v aplikaciji kakšen mnenje prebrata, je to zraven ali ni, tako da vedno izbereva tega, da ima oboje. Pa nač, prijaš kaj, spustiš, se napolneš. Sej načeloma, ko bova, zelo naslednja dva vloga sta po mojem bolj tako, no, kar se samega življenja pa tega tiče. V kemprvenu, ja. V kemprvenu, no, tako da tam bo to malo bolj nazorno pokazan. Prikazan. Sploh po članskem vlogu, mislim, da je. Cool. Se pravi, ja, je pa vse to, ne vem, si omenil za ston. Za ston, ja. Včasih so kakšne donacije, ampak več ali manj je pa če vse brezplačno. Tako. Kar spet, v bistvu, mislim, kje dobiš danes karkoli za ston? Mislim, da imaš vodo za ston in da lahko drek nekaj spušaš za ston. To je kar neverjeten. No. Ja. V Sloveniji na tehlele... Pokopališči. Pokopališči. Kaj zlih prašu, no? Se pravi, Lucija še nekaj sprašuje. Ja, če imate kakršnokoli vprašanje, še vmes pač mi dva zdaj odgovarjava na ta vprašanja, ki sva jih dobila na Instagramu pa na Facebooku. Če imate pa kakršnokoli vprašanje, še vmes pa lepo gumno, kar prašite. In Lucija sprašuje, koliko je ura tam. Trenutno smo 12 ur časovne razlike, tako da ura je trenutno 9:30 zjutri. Ok, gremo kar naprej, ki imamo veliko vprašanj še pripravljenih. Kako vama gre vožnja z ogromnim kempervenom po levem pasu? In to mislim, da je bil tudi vprašanje v chatu. Okay. Čisto prvo. Bo master driver tlele, glavni voznik bo to. Ja, glavni voznik v družini sem jaz. mislim, da sva že naredila kar veliko kilometrov. Če se ne motim, 6000 ali pa še malo več. Ne, 6000 je od servisa. Tako da po mojem sva na ene 8000. Ogromna država, no, pustimo to, koliko sva naredila. Ja. Velik. Skratka, vožnja po levem pasu nama ne predstavlja več nobenega problema. Mislim, vsaj, če zase govorim, po mojem tebi tudi ne. Zanj sem celo gledala en film ali en video ali nekaj in sem videla avto, ki se voz po desnem pasu in moje prve misli so bile, ojoj, ta voz pa po napačnem pasu. Tako da v bistvu je ful zanimiv, kako se ti ta perspektiva oziroma pač obrne, se pravi to razmišljanje. Kako se v bistvu prevadiš na nov sistem. Ja, tako. Bolj, kot to je bilo mogoče na začetku stresno tok velik kemper ven voziti, ker mava skor 7 metrov. Ampak tudi to, mislim, da po enem tednu se pač navadiš, tako da ni neke panike, pač ja, malo moraš biti previden, malo moraš kakšno novin kdaj vzeti. Pa predvsem mečkem moraš imeti bolj splanirano pota za naprej, ker ni tlele, da kar naenkrat zabrenzal, pa kar enkrat odvil.
tlele se vse mičkam bolj počas dogaja, zaradi tega, ker če ne se pač prekucno. Ja, mislim pa vse stvari se ti pol premečejo, ja. Kar tudi ni idealno. Ampak drugače, mislim, ko pomislim, koliko mi je bilo ta prvič tista vožnja, ko sva kupila kemper ven v Oaklandu in sva, mislim, na obrobju Oaklanda in sva se mogla koliko eno uro voziti, da sva prišla do centra Oaklanda. Pač se pravi največje mesto na Novi Zelandiji, prometno in s toliko veliko kravo, pač po levem pasu, je bilo kar stresno. Yep. Ampak sva se usedla noter, sva se zapeljala, prišla sva na cilj in od takrat mislim, da gre kar gladko naprej. Večji problem je pa recimo parkiranje, se pravi pač res sva dolga, na navaden parkplac ne paševa noter. Je pa ful fajn, recimo tukaj imajo sploh te ta veliki parkirišči, ta velika parkirišča, imajo kar velikrat tako dva parkplaca, zaporedno en za drugem, ki so pač poravnani, tako da velikrat kar zapeljeva pol na tazga in se parkirava pač čez dva parkplaca, pač po dolžini, ker v bistvu sva dolga za en parkplac pa pol tako. Pa preden se bo kdo sprožil, ne, to tukaj ben čuden ne gleda, če čez dva parkiraš, ta veliki, ala motorhomi, avtodomi. Ker so pa še širši. Ker so pa še širši, štiri zauzamejo. Tako in ben se ne buni. Zanj sva še tako iz prve lepo Cindy parkirala noter in dva kivja gledata in pride von, nice job on parking. Te kar pohvalijo, ja se ti prav fajn zdi. Ok, imamo eno vprašanje Dve. Še od Anžeta, aha, pa od Murtija. Ja. No, najprej Anže. Se pravi, a pol še kaj zakupljata kilometre? Ja, v bistvu ja, se pravi. Skos. ne, niso jih naredila še 8000. Se zlagala. Ja, vidiš. Upaj, bom mogla kmalo kilometre kupiti. Ja. Ja, hvala, ki si naj spomnil. se pravi, prvič sva kupila 3000 kilometrov, ko tudi v bistvu nisva čist točen vedla, koliko bo sploh kilometrov delal. Ja, pa kaj je s kombijama, bo sploh delal, a ne bo delal, ali pač nisva hotla preveč pač kupiti. Tako da ta prvič sva kupila 3000 kilometrov, sva pa konc decembra mogla že kupiti nove, tako da sva jih kupila še 5000, pa jih bo po mojem zdaj spet počas treba kupiti. Tako da ja, nisva še čez 8000, tako po kilometrih vem, evo. No, ti kar preberem. Mene, se pravi Morti, mene pa zanima, ali imajo na Novi Zelandiji veliko brezglutenske izbire po trgovinah, recimo, če sta mogoče kaj zasledila, verjamem pa, da če človeku ni treba, niti ne gleda na te stvari. Ja, to zelo lepo povedal, ker mi dva načeloma s prehrano nimajo probleme, tako da vse, kar bova zdaj rekla, je zelo ščepcen soli. Brezglutenska ni problem, problem je pa brezlaktozna. Ampak tudi to imaš izbire. Ne, ker je Nora je imela ful problem. Ne, je ful izbire, ampak je ful draga hrana, brez laktoze. To je Nora rekla. Ker je un jogurt, ki ga je kupila, je bil tako cena krat 3. Ja. Pa može tako. Ampak na splošno se mi zdi, da je tukaj toliko velik izbire hrane. Pač res, mislim, po mojem vsak najde nekaj zase. Ja, to je tako. Ker tudi naj je ful presenetel, koliko imajo v navadnih štecunah, se pravi pač ne nekih posebnih supermarketih, ampak čist klasičnih, keto hrano. Pač, ja. To je nevideno, pač koliko enih keto stvari, ki pri nas moraš iti res, ne vem, na splet ali pa v neke te bolj specializirane trgovine. Kle pa res v navadni trgovini imaš pač pač kao keto krekerje, keto hrustke, tako vse živo, mislim prav, zdaj sva lih keto hrustke kupila, se nisva na ketonski, ampak sva reka, da jih moramo probati. Tako da jaz mislim, da se najde. No, se najde, sam pa zna biti, ja, da je cena pa je toliko več. Zna biti pa, da je dražji, ja. Ker so vse te bolj specializirane hrane so bolj drage. Tako. Ja. No, pa se dobro, od hrane bi se dal še marsikaj predebatirati, le, ampak pusno. Ok, ko smo pa lih pri Kempervenu, Robi sprašuje, kakšna je cena zakupa kilometrov in ali velja samo za avtodome ali tudi za osebne avtomobile. Velja za oboje. Pač, mislim, kakor imaš dizla. Za dizel moraš, se pravi, če ima avto oziroma pač vozilo na splošno dizelsko gorivo, je treba kupiti kilometre. Pač to, kaj se prevoz, se pravi,
Mislim, da pride cena, joj, zdaj iz glave govorim, ampak mislim, da je za 1000 km 76 novozelandskih dolarjev, kar je nekje 35 evrov. Približno. Nekaj tazga. Bojo pa v bistvu s prvim četrtim, kar je pa mene ful presenetal. Se pravi, te kilometri so kot neka okoljska taksa. Za bolj unesnažujoče gorivo. Ker unesnažuješ okolje, ja, z dizelskim gorivom. Je pa pač v bistvu tudi dizel, kle ful cenej ka bencin. Tako da v bistvu pol, ko kupiš te kilometre, si tam nekje. No, me je pa zelo presenetal, da s prvim četrtim uvajajo tudi nakup kilometrov za električna vozila. Tako da tudi električna vozila bojo mogla plačevati kilometre, tako da v bistvu zdaj samo bencinari ne bojo rabili kilometrov plačevati, kar je ful zanimiv. Nisem šla študirati ozadja, zakaj, kako, tako je. To je treba kobalt kopati v Afriki, pa veliki spustov gre v zrak. Toko zeleni energija, ampak to je spet to, druga stvar. Ja, ne bi se zdaj tega dotikal. A imajo tudi kaj parkirnin, tega še spustila v mislu. A, parkirnin. Dobro vprašanje. Načeloma sva ful zadovoljna, koliko se tukaj da vse posod parkirati. Ja. Morava reči, da pač skor nikjer še nisva imela nega ful hudega problema s parkiranjem. Res je to kot nek ta ameriški standard, ki pač itak moraš posod priditi z avtom. Ja, so zelo vezane svoje avte. Tako da zdaj v 4 mesecih sva parkirnino plačala samo enkrat. In to je v centru Queenstowna, ki sva mogla parkirati pač v centru mesta. In bi še celo lahko dubila kakšna cenejša parkirišča oziroma kakšna brezplačna, ampak sva prevelika. Tako da sva mogla iti na posebej parkiranje za pač avtodome in je bilo kar drago. Je bilo 2 dolarja na uro, kar je v bistvu 1 evro. Ne, 2 evra, mislim, da je bilo 4 dolarje. Ne, 2 dolarja na uro, 8 sva plačala, 8 dolarjev za 4 ure. Znam, ja. Ne vem, da nam kaj narobe. V glavnem, skratka, ampak to je še zmeri 1 evro na uro, tako da ni neke panike, pa to je bilo samo enkrat. Tako da, ne, s parkiranjem ni problema. Pa veliko street parkinga, ogromno street parkinga. No. Ja. Ja, to sam še dodam. Pa v bistvu se parkira lahko tudi tako, v ta ameriški standard spet, kar ob cesti. Ja, se to je street parking. Ja, no. Ja. Pač, ki ni spoh narisen. Ja, pač ob pločnik se daš in tako, ja. To, ker so ceste res široke, ker so namenjene za to, da se pač parkira pri kraj ceste. Tako. A se mene v redu sliš, ker zdaj sem se mogel obleč, pa sem malo mikrofon popravil, pa... Aj, ti ropotaš pa šmiškle z mikrofon. pogrešata, oziroma, hvala, se pravi je vožnja pri nas prav poceni napram Novo Zelandiji. Ja, idi ne vem, koliko je z bencinem, ker ne vem, koliko je pri vas bencin zdaj. Mislim, da imate bencin zelo drag. Ja. Lahko se motim, ampak po mojem se v zadnjih dveh tednih ni nič spremenil. Če preračunam, mislim, da ga ima tam evro, 10 evro. Evro, 10 na liter je dizel. Je dizel. Tako da bencin je zelo pocen v primerjavi s Slovenijo. Ja. A pogrešata slovenske sladice? Samo od babi. Babi, babičini piškoti. Kaj pa vem, v bistvu ena stvar, ki jo pogledam, pa je tle še nisem zasledil, je tiramisu. To tle ne vem, ne poznajo. Okay. Nam rekel, da mislim, pogrešam, ja, bi bilo fajn, kdaj. Za rojsten dan sem si zaželil tiramisu, pa ga pač ni bilo. Jo pa tortice. Samo pa tortice imajo ful dobre. Tortice so pa ful. Sladice so ful dobre, ja. Tako na splošno. Ok, krofov ni, ampak so pa donuti. So pa donuti. Ni. Je prej kakšna druga stvar, ki jo bolj pogrešava, kot so slovenske sladice. Pa tako, ja. Je še eno vprašanje, pa se navezval. No. Okay. Kranjsko klobaso vprašaj. Tudi kranjsko klobaso načeloma ne, lahko pa poveva, kaj pogrešava. Prva stvar. Pašteta. Ja, Argeta pašteta. Gavrilovič pašteta. Ne, Argeta pašteta. Gavrilovič, v redu. Oh my god, ko bi za eno Argeto pojedla. Ja, paštet tlele... Mislim, imajo jih, ampak ne teh v konzervi, ampak te pač, ki so v hladilniku. Ja, ne vem.
Pa za nič so, sva jih probala, ja. Za nič so. Niso dobro. To je ena stvar. Druga stvar, smoki. Smoki. Oh, smoki. Ja, smoki. Smoki, ker... Najprej bi eno argeto pašteto, pa bi pašte ne smoki. Pa tekoče... Tekoče sadne jogurte. Ja. Pač, jaz sem si zelo velikrat... Zjutraj, ne vem, za zajtrk ali kakorkoli, ki sem je kam mudil, sem si vzela tekoč jogurt, sem ga pač nesla sabo in to je bilo to. Kle tega ni. Imajo jogurte, ampak so pač te v teh lončkih. Imajo kefir? Imajo pač od tekočih stvari se dobi kefir, sam ne, kefir nikoli ni bil dober. Ja, sadnih tekočih jogurtov pa ni. V bistvu, a? Ja, pa nimajo. Nimajo, ja. Tako da to se nekako... Tri stvari, no, ki jih dejansko pogrešava. Vse ostalo... Ja. Ne, vse ostalo je. Vse ostalo je. Ja, vse ostalo je in je tudi zelo kvalitetno. Ja. A pogrešate kaj sladice? Koliko približno stane tak predelan kombi, če ni skrivnost? Skrivnost ni, ampak mislim, da imava to posebej poje vprašanje. A je to za naslednji teden? To je za naslednji teden. Za naslednji teden, da nam omešali stvari. Okej, okay, ja. Sploh zdaj, ko se bližajo prazniki in bo potica. Čeprav potica. Ja, no, se en kos potice bi. Ja, dobro, ok. Pri nas je to taka tradicija, pač, ki jo je mama naredila, ja. Pa jo zdaj kin dela, tako da, oziroma mami, tiste, kar vredi. Robi goriš, kokol, euro 50 na liter, rajš ne gledam, sam nalijem. Ja, no, ja. Se lih to, tako da v bistvu, če primerjaš... Se pravi, pač kleka damo en evro za liter dizla, je v bistvu pol ful cnej, s tem, da mi dva uporabljava dizel še za ogrevanje kombija. Kar je pa v bistvu ful fajn, ker zato pa ne rabi plačevati kilometrov, ker jih pač ne delava, ko ogrevaš kombi, ker si primeru. Tako da, ja. Ja. Kje filata vodo in praznita umazano vode, to smo že odgovorili, bo treba sam malo v streamu nazajati. Tako je, to sva lihkar odgovorila. Kako te pogruntajo, naprimer, če ne bi kupoval kilometrov? Jaz mislim, da ali te kakšen ta redar ostal, ali pa, ko te policaj ostal, pa pogleda stvari. Ker v bistvu na ta sprednji šipi se to... To je v bistvu že naslednji vlog, ne, predstavitev Vinkota. Boste videli, v bistvu imava celo sprednjo šipo kar tako malo prelepljeno z različnimi karticami in stvarmi, kjer v bistvu vse piše gor od... tega, kdaj imaš kdaj imaš tehničnega, te kilometre, do kdaj ti veljajo, vse to je načeloma tako polepljen po to prvi šipi. Tako ja, da. Se pravi, če te ostal policaj, si v prekršku, pač če nisi kupil kilometrov, ampak drugač pa po mojem itak opazijo, ko imaš, se pravi, tehnični pregled. Torej, enkrat letno moraš narediti tehnični pregled, če imaš vozilo, ki je mlajše od leta 2000. Če ne imaš na pol leta in takrat itak preverijo, sigurno. Tako da, te dobijo, no, ja. Pač moraš kupiti. Pa itak je v sistemu noter, so vsi avti, ful je zanimiv, v bistvu samo, mislim se, to je verjetno tudi pri nas, registarsko noter upiše in je mu vse izpiše, med drugim ja. Tudi kilometre. To je tudi pri nas, ampak je kle več podatkov noter v sistemu, kakor pri nas. Vidva, ko sta po... prepotovala veliko držav, kako bi rekla, da se živi v Sloveniji? Dobro vprašanje. A boš ti ali jaz? Ker ne vem, ima v isti mnenje. Ne vem, pa dej ti pa bom pa še jaz. Okay. Jaz mislim, da Slovenija je res v redu država. Mogoč do neke mere jo premalo cenimo, sploh ker se nekega družinskega življenja tiče, če hočeš vzgajati otroke, si pač urediti družino in to. Kar nam mogoče manjka plače, bi bila lahko malo više glede na standard, kakršen ga imamo. Standard v Sloveniji je ena to kar visok. Ja, imamo, mislim tako, življenjski standard pač v primerjavi z kakšnimi bolj revnimi državami ali manj razvitimi državami, ne vem, ko bi to bi klasificiral, v glavnem imamo izredno dober. Tako da to je treba cenimo. Drugače, hrano imamo tudi v primerjavi z ostalimi še zmer dokaj v redu.
Dokaj je v redu, ja. Se nam je sicer zdi, da Nova Zelandija ima ful boljšo hrano. Ja. Bolj kvalitetno. Mislim, pa že naša ni slaba, tako da tlele sam govori o tem, da je boljša. Mislim, se vidiš to govedo, ko se ti tam pase cel dan po travi. Ja, pa nek zanj sem imela z eno sledilko pogovor na Instagramu, da pač vse te bife, ki mi dva kupujeva, so vsi gras pač feta. Gras feta. Se pravi, pač da jejo travce, pa se tam pasejo, pa to, kar v Sloveniji ni toliko pogosto. In ponavad se za te bife, se pravi za to govedino, ki se pač prosto sprehaja, se ful draži plača. Ja, možno. Ja, skor sigurno. Ja, mislim, to mi je ona rekla in sem rekla, ja, pač v bistvu spohen, koli nisem razmišljala o tem, ampak ja, res tukaj več ali manj ta bif je vz grass fed. Tako da... Ja. V glavnem, to vse je zelo redo, kar se Slovenije tiče, slabe stvari pa, kakor so že rekla, plača bi bila lahko malo više glede na standard, kar ga živimo. Ja. Politično stabilnost bi lahko imeli malo boljšo, ampak v politiko se ne bomo spušali. Pa birokracija. Birokracija je pa... Birokracijo bi lahko tudi v precejšnji meri poenostavili. Veva, da je to zelo težak in sistemski problem, ampak se mi zdi, da... Ja, no. Dajmo tle ostati, no. Dajmo tle ostati, ja. Tako. A sem vse? Ja, pa si kar v redu povzel, ja. Good job, Alex. Good job. Uf, kje so zdaj ostala? Se spoh ne vem. Se pravi... Žiga? Žiga, ja. Koliko trgovin in atrakcije na zahodu? Trgovin in atrakcije? Ja, se to vprašanje imava tudi tukaj le noter. Ja. Pa, dobro, se lahko zdaj odgovoriva, pa ga pol prespočva. Ja. Se pravi, uf, drgač, kak ne zdaj to odgovorim, sam da malo razmislim. Jaz bi rekla, da v primerjavi s Slovenijo je tukaj trgovin velik manj. Se pravi, v Slovenijo, kamorkoli bo šel, pa ne vem, če se osredotočamo kle na Notranjsko, kjer sva pač prej živela, se pravi, imaš recimo trgovine itak v Ljubljani, imaš jih na Brezovci, imaš jih na Vrhanki, imaš jih v Logacu, imaš jih potem v Postojni. Se pravi, čist vsak kraj na vsake 10 minut vožnje ima neke večje trgovine. To tukaj na Novi Zelandiji pač ni. Recimo lih, ko sva živela, se pravi, v Cromwellu, ko sva bila pač v Češnjah, je bila ena trgovina, New World, ena, pač en supermarket, ki je bil ekstremno, ekstremno drag in to je bilo to. In v radiju... Naslednje ure ni bilo druge trgovine. Tako da mi dva recimo sva v Češnjah pač hodila, se pravi, eno uro stran v pač večjo in pa cenejšo trgovino in sva si naredila zalogo hrane, dobesedno, za ne vem, 2 tedna, kukor sva le lahko stlačila noter v Campervan. Tako da sva v bistvu v New World, oziroma Fresh Choice je še, ampak sta tle nekaj, ja, kar se tiče. Ja, v njej je še dražje. Ja. Tako da sva v bistvu hodila kupovati samo res te najbolj nujne stvari, se pravi kruh, kakšno sadje, zelenjava, kakšen svež meso. Tako, to je pa to. Se pravi, kar se je pa dalo naprej kupati, sva si pa pol kupovala kar v teh večjih trgovinah. To je zdaj tako na splošno. Če se pa osredotočimo na zahodno obalo, je pa ja, zahodna obala je manj poseljena, pač, se pravi, zdaj govorim za zahodno obalo južnega otoka. Ja. Je pač v bistvu res manj poseljena, tako da tudi nekega večjega mesta nimaš, oziroma imaš ta Greymouth. Greymouth je še po mojem delu. Mislim, da je med največjimi. Pa West. Pa Westport. Sam Westport je že toliko na severu poje. Pa je dost majhen še vse lih. Pač imaš štecunce, te bolj neke lokalne, mičkene trgovince, ali Foursquare. Pač te market variante, ki so pa seveda dragi, ampak mi dva nisva imela nekega problema. Spet, preden sva šla na zahodno obalo, sva si, mislim, da kje v... A je bil Queenstown? Queenstown ali pa je bil Wanaka, nisem sigurno. Queenstownu sva si nakupila pač hrano za naslednje 2 tedna, tako da sva v bistvu potem v teh manjših trgovinah samo dokupovala, kar je bilo nujno. Tako.
Aj to odgovorili? Ja, super odgovorili. Ovo se pa kle ful dogaja. Ma ful skos. Najprej slow muzika. Hvala lepa. Ja, hvala slow muzika. Mislim, ja, za donacijo v bistvu, da si podaril članstvo. No, tako da mogoče več... 10 članstev. 10 članstev. Tako da mogoče kdo drug odkrije lepote na enega članskega dela pa kaj več ponuja. Tako da hvala za to, no. Se ne vem, se sem rekel, da ga menkrat prašal, ne, to je treba Pero Martič varianta se zahvaljevati, ali je ta chill varianta ok. To bo pa slo muzika napisal spodaj v komentar. Kje smo ostala z vprašanjem? Jaz vem. Pri Žigu. Ja, Žiga, se pravi, koliko trgovin. Se pravi, naslednje je, a imajo tudi kurilno olje na črpalka, če sta kdaj tankala. Mislim, da oni se ne ogrevajo toliko na kurilno olje, kolikor se ogrevajo na plin. Plin pa elektrika? Plin pa elektrika, ja. To pa dobro vprašanje. Mislim, da ni kurilnega olja. Ne, jaz ga še, ker bi bilo crude oil ali kaj taga za... Ja, siguran bi ga kdaj kaj upazila. Ne. A ga spoh imajo? Razen, če ga imajo, ki je tako drgi. Ne, mislim, da bi ga upazila. Po mojem bi ga upazila. Zdaj, valjda bi ga imeli na bencinskih. Kaj? Ne, vidim tam. Ne, mislim, da... Ne, a ne? Ne, okej. Okej. Vrej. Ni treba razbiti mize. Hvala. No, odlično. Evo, bo se mize še naprej vrti. Kurilno olje. Evo, Matjaž. Ali se nameravate vrniti v Slovenijo, ali bosta ostala tam, kakšen je odnos domačinov do tujcev, ali vas je veliko, ki ste tja šli na potovanje oziroma delati za eno leto? Aj ta isti vprašanje še v... Jaz bi ta prvi del vprašanja kar pač po teh odgovorila, ker imava ene 3 vprašanja na to temo, se pravi, kar se tiče vrnitve nazaj v Slovenijo. Ja. Bo na koncu livestreama odgovorjen. Kar pa se tiče, koliko nas je kle Slovencov. Pa nekaj nas je, no. To pa lahko odgovoriva, ja. Se pravi, nekaj nas je, v bistvu na leto pride 100, se pravi working holiday vizo 100 Slovencov na leto. Tako da nas je vsaj 100 sigurno tle, plus še te so, ki v bistvu skozi živijo, ki so se skozi preselili sem. Ja, unik so prišli za en let na delovno vizo, pa so pa tle ostali. Pa so tle ostali, pa so tudi popotniki. Ja. Tako da mi dva morava reči, da sva zelo veliko Slovencev tukaj že videla, z velikimi sva se tudi dobila. Tako. Tako da neki, ja, mislim, kar dost nas je, posod nas je povhan. Odgovor je bil v osnovi v redu, neki nas je tle, no. Posod nas je povhan. Ja. Se mi zdi, da kamorkoli greva v tujino, zmeri srečava kakšnega Slovenca, verjetno to zato, ker toliko čeblava, pa se skozi pogovarjava en z drugim, se potem pač itak vtaknajo v naju, kar jo slišijo. Tako posod nas je povhan. Veliko ljudi poznam, ki so šli v tujino delati in so v večini prišli nazaj in kar so povedali je bilo več ali manj, nismo nikjer najboljši, ampak smo skoraj povsod nadpoprečni. Ja, ja. Se strinjava. Tako, lahko bi se tako rekel. Ja, ne vem, nam zdaj moraliziral tle, ali, ampak mislim, da moje mnenje je, da vsak bi mogel jeti, če že ne, živeti za eno leto, pa saj na malo več potovanj v različne države tega našega planeta. Ker se mi zdi, da nekateri se še zmer premalo zavedamo. Mislim, zavedajo. Mislim, šele, ko greš v tujino, se začneš zavedati, kaj imaš v Sloveniji. Tako. In pa še bolj to ceniš, sploh, če greš v neke države tretjega sveta, nek nerazvit svet. Začneš ceniti, da ti voda s pipe teče, recimo. Ali pa še predvsem, da ti pitna voda s pipe teče. Ja. No, tukaj na Novi Zelandiji ni problem, imamo pitno vodo. Tako da velja za Slovenijo, mislim se, to smo si kar sami sep malo dal nek frazo, da jamrenje je slovenski nacionalni šport. Jaz mislim, da to res mogli ukinti, no. To ker bi res nimamo kaj za jamrat, no. Mislim, saj so stvari, ker vedno so prostori za izboljšavo, ampak generalno gledam, pa imamo jamrat. No, to nama je pa kle ful všeč, pač.
Mislim, to pa res ne pogrešam Slovenijo, to jamranje skozi. Ja. To slovensko mentaliteto. Ja. Ja. No, pojmo naprej. Pojmo naprej. Zdaj sem se spet kar malo zamislil. Ali razumeta njihovo angleščino zaradi naglasa? Po večini ja. Sploh, ker se mlajših ljudi tiče, nimajo toliko trdega naglasa. Problem so kakšni starejši. No. Starejši, ja, imela sva v bistvu enega delavca, nabiralca Češen, kjer mu sva bila v bistvu nadzornika in z njemu se je bilo nemogoče pogovarjati. Tok je hiter govoril in s tok močnim naglasom, mislim, sej načeloma si ga razumel, ampak si prav... Iz konteksta si pa razbral, kva hoče. Prav preračuna, tako preračunavam, si ono bil, prav razmisel si mogel. Tako da, ja, te starejše je težko razumeti. Imajo močen naglas. Tako. Ampak če se potrudijo, se jih da razumeti. Ja. Pa dajva zdaj pustiti mečkano vprašanja, pa pejo nazaj na une, pa smo pa še vrnili. Okej. To smo odgovorili, vožnja po levem pasu. Sedaj sta raziskala Južni otok. Kdaj bodo prišli vlogi, kdaj planirata potovati po Severnem otoku? Ja, Južni otok sva ga po večini raziskala celega. Ostal nama je še Christchurch pa ta severni, pa na severnem delu po otok. National Park in tako, ki ga bova tudi še raziskala. Drugač pa čakava april, ko pridajo najni prijatelji iz Slovenije na Novo Zelandijo in bomo Južen otok še enkrat raziskali. Ankoli ni preveč. tako da greva še z njimi na road trip. Ampak, ja, kdaj bojo vlogi punč? To pa kar ti odgovor. A ja, sem jaz preslišal en del vprašanja. Ja, bojo, no, vse se trudimo. Ja, v bistvu se zdaj pridno dajava vsak teden vloge ven. Ja, zelo tudi se jaz trudil, no, da bi probal si malo zaloge na reži, zaradi tega, ker ne vem, koliko bo cajta poja aprila, ker vse glih prijatelji pridejo enkrat, pa ne bi rad zdaj glih težil pa tam editev med tem, kam imam družbo tukaj. Tako da, če se bo le dal, kolikor bom pač uspel, bom uspel, ampak mislim, da vsaj ene 3-4 vloge, recimo tam še v redu, do takrat, ko oni pridejo. Tako da smo tam do konca aprila sigurno v redu, pa bomo pa videli. Ja, v bistvu je tako. Zdaj v naslednjem vlogu bova predstavila zelo podrobno na enega binkota, na en campervan. Tako da vas vabiva, da se naročite na najin YouTube kanal, da ne zamudite tega vloga, ki bo zelo zanimiv. Pol dobijo člani en ekstra vlog. Tako. Se pravi, ker bo samo ta najin premik od Oaklanda do Wellingtona, oziroma do Južnega otoka. Kar ni bilo glih tako namenno vloganje, ampak sam en tak dodaten vlog z malo več informacij, malo več najinega zakulisja, pa kaj se nama tako kaj bolj dogaja. Naslednji vlog je pol trajekt. Pol za temu je trajekt, se pravi rezervacija trajekta, kaj ponuja, bla, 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 bla. Pa gremo pa v bistvu raziskvati pingvine pa lupine. Tako. Ja. Pa se pa v bistvu podamo na ta prvo, bom rekel, ta pravo pont sonč. Dogodivščino. Tako da najmanjše pingvine na svetu, lupini, Mont Cook in Ledeniška jezera. To je zaenkrat plan. Tako. Kdaj planirava potvati po Severnem otoku? Se pravi, za zimo nekako planirava, da bi šla verjetno na Severni otok, ker je pač toplejši, nima snega, Južni otok ima sneg, tako da bova malo pobegnila pred zimo. Tako smešen še zmeri reči, da greš na sever, pa je toplej. bova potem si verjetno tudi najdla službo in bova probala pa čim več delati. Tako da Severni otok bova pa po mojem spomlad raziskvala, se prav to je vaša jesen. Ja. Zdaj, ko se glih pri službi, tlele tudi vprašanje, kaj bova in naslednji job, ko končata v vinogradu, iskreno ne veva. Who knows. Go with the flow, to je to. Ja, ker... ja. Ne delava si planov, pač v bistvu zdaj največji plan, ki ga imava, je to, da prijatelji pridajo. Probava tudi vse nekako splanirati okoli tega in potem bova naprej. Ne veva niti točen, kje bi se stacionirala na Severnem otoku. Noč se je še ful enih neznank, tako da je služba po mojete zadnje, mislim,
pa ko bova vedela dejansko, ja, ki bova pa tudi začela tam službe iskati, pa kaj se ponuja. Trenutno v najslabšem primeru imava pa dva backupa, no, idim tu. Ja. Če ne bi šlo karkoli, ali bi šla nazaj, mislim, ali bi ostala na južnem otoku, pa bi šla v kakšne ski resorte. Ja. Sam naj ful ne vleče na tam raz, ja. Ali pa kiwi, mislim, da bojo glih takrat kiwi, če bi bilo slučajno. Mislim, kiwi so se zdaj začeli in bojo, pa je še cel april pa maj, tako da. To je tak backup, ampak ne vem, če bi šel... A si spal bil na Novi Zelandiji, če ni s kiwi je pobero? To je pa tudi res. Okay. Ja, ja, pejmo naprej, kaj imamo še ful vprašanje. Se pravi, ali je na Novi Zelandiji tako, kot sta pričakovala, boljše, slabše, ali dež in mraz pokvari celo izkušnjo? Pa dežja moram reči, da moram prav potrkati. Ful imamo srečo, v bistvu lansk let je bilo ful velik dežja. Poplave. Poplave, noro je bilo, letos je pa v bistvu prav sušno obdobje. Z izjemo pač seveda te zahodne obale, ja. Kam je tak pač vsak drug dan dež. Ampak tudi, ko sva bila midva tam, sva imela neverjetno srečo, ker sva imela samo en dan ali dva dni dež. Mm. V desetih dneh, kar je v bistvu neverjetno, ker je pač pada, ne vem, 200 dni na leto dež. Tako da sva imela ful srečo. Tako da ne, v bistvu nama dež nekaj ne pokvari izkušnje. Če že dežuje, pač se prilagodiš, kupila sva si vodoodporne čevle, mava pač ta raincoat, se pravi dežni plašč. Tako da lahko raziskujeva tudi, če je dež. Če pa sem tako, da je en dan dež, pa itak se nam kamor ne mudi, se pa ponavadi kar ustavva, umerva, tist dan, ne vem, urajava pač social media pa vloge, pa greva pa naslednji dan naprej. Tako. To je tudi lepota v bistvu tega, da sva tle za en let, ker se ti ne mudi, no. Tako, tako. Ni se res vezan na to, oj, danes pa moram to narediti. Ja, to je v bistvu najlepši del tega enega leta, ki ga imava. Ali je na Novi Zelandiji tako, kot sva pričakovala, boljše ali slabše? Jaz bi rekla, da je tako, kot sem pričakovala. Pa ni zato nujno, da je boljše ali slabše, sam pač tako je, kot po pričakovanjih. Po pričakovanjih, ja. Ali dej so prijazni, tako, ko so obljubljali, da bojo. Ja. Ja. Din dober, narava te še zmer preseni. Narava je pa, ja, mislim, to gledaš slike, pa je lepo, ampak si pa tukaj, je pa res prav tisto dih jemajoče, no. Mislim, meni sploh, ok, pa pustimo še te turkizne vode, pa ledeniška jezera, vse to konc koncev imamo tudi pri nas. Meni ta v bistvu primitivna džungla, una, mislim, res, kada prišel... To njihovo rast je, ja, čist drugo. Ja, kada prišel ta Jurassic Park, sploh ne moram drgati, če reči, to prideš je res prideš na pohod in sama una pohodna pot je nora. Ja. Tako, res. Praproti ti njihovo. Ja, te orjaške praproti, oh my god, kaj misliš, da je palma, sam je praprot. Ok, a greva še kakšnega iz tukaj, pa se pa... ja, lahko da poj... Okay. Živjo, a boste kaj reklamirala našo Slovenijo? Ja, noč, ministrstvo za notranje zadeve lahko začne sponzorirati. Pa se jaz mislim, da za Slovenijo sva že kar nekaj naredila. Sicer mogoče bolj za naše domače občinstvo. Je pa itak, mislim, tlele vsak na jaz pozna, ko ugotovi, da ima v YouTube kanal, so vsi sem tako pa zakaj ne dela to v angleščini. Ja. Tako da mogoče bi bilo zanimivo, ja, Slovenijo, ne vem, tudi sem tudi predstavil, ne vem, nisem nikoli razmišljala o tega, prav zaradi sem pa. Tako, ja. Ja. Kateri športi pri njih so najbolj popularni? Golf. Golf. To je noro, koliko je golf igrišč. Mislim, tudi rugby. Valja, rugby, ampak golf. Golf pa... Čak pa še nje. Rugby, golf, pa kriket. Kriket tudi igrajo, ja, to je sicer bila avstralska zadeva, ampak... Je še kaj? Mene je najbolj presenetil golf, zaradi tega, ker pri nas se mi zdi, da golf velja bolj za šport bogatih, tlele pa, ne vem, lahko greš... pa je to 9 lukenj ali 18 lukenj igrati za $10.
tako, ful so nizke cene. No, za... no se ne, iskreno ne vem, koliko je golf pri nas, ti veš. Ja, sigurno ni 10 evrov, no, to. Tako da, no, če se kdo na golf kaj spozna. Nikoli se nisem, ampak tukaj res vsi igrajo golf, pač ne, ne vem, od mlajših do starejših, vsi, mislim. Ja, ja pa hunting pa fishing. A ja, pa hunting pa fishing, to je pa itak nacionalni šport. Se pravi, ribolov pa lovljenje divjadi, pač srne, zajci itd. Okay. Škoda, ker ni države, ki ima toliko talenta kot mi. Dončić, Pogačar, Kopitar in tako dalje. Mislim, se, kar se nekako promocije Slovenije tiče, jaz mislim, da Dončić in ostali delajo zelo, zelo dobro reklamo. Delo. Ja. Pa tudi, mislim, kle je res... Čaki, a sem jaz prej na robe, živa boste kaj reklamirala naš. Razen, če je bil... Da vsem poveva, to pa vsem poveva, da se iz Slovenije in vsem pokaževa... Razloživa, kje to je, kje ker to je, in pokaževa slike in predvsem, recimo, pač Soča, kaj jim pokažeš in jim nekako primerjaš z njihovo hokitika Gorjan, kaj je praktično ista stvar. Ja. So vsi tu, a to je to, ja, to je to. S tem nenavte misel, še s komorkoli od Kivijo so se zgovarjala in so bili v Sloveniji, vsi so neverjetno navdušeni nad Slovenijo. Je pa men presenetljiv, koliko Novozelancev je bilo v Sloveniji. Ja. Kar veliko so jih srečali. Recimo, v, ne vem, v Mehiki, v Zeda, v Turčik so bila... Pa se zgovarjaš, amben ni tako prav, da bi se pohvalil. Ja, sem jaz že bil v Sloveniji. Ja. Pa, oh, Slovenija is, what's the capital? Ljubljana. velik hodijo, no, tako da je zanimivo. Ja, ja je pa tudi tako, no, pač kivi so zelo tako na chill, pa pri njih tudi ni problema, recimo, da si vzameš, ne vem, nek polletni ali pa enoletni nek sabbatical year ali kakorkoli. Mm. In greš recimo za pač par mesecev v Evropo, kupiš tam en kombi, tako kot svega midva tukaj in oni kar potujejo po celi Evropi s pač nekim kupljenim, predelanim kombijem. Kar je, mislim, men je tako za evropske standarde to ful nepojemljivo, ja. Ampak oni prav prinesejo to svojo kulturo v Slovenijo oziroma pač v Evropo in jim je tako pač brez problema. Ja. Ja. Kar taj, naprej? O te, ja, da, če ne, se ne bomo premaknili. Ok, se prav. Kakor sem opazil, si nista ogledala veliko lokacij iz snemanja Lothar, se prav Lord of the Rings. Ja. Jih morda še kaj načrtujeta? Iskreno nisa tok velika fena Lotharja. Sva pogledala filme in Hobita in pač originalno trilogijo. Nama je všeč, ni pa, nisa pa una res crazy fena. Tako da pogledava si... Lothar lokacije, če so ravno tam. Pač če so spotoma. Sproti, ja, da ni to zdaj nekaj ful odročenega. Oziroma, edina do zdaj, ki je res načrtvana, je pač Hobbiton. To bova sigurno šla, ja, ko bova na severnem otoku, bova itak obiskala Hobbiton. Zdaj so odprli še eno hiško, tako da greš lahko noter. Kot nek pap ali restauracijo. Včasih se pač to ni dal in si lahko pač hiške gledal samo od zuni. Tako da, to bova sigurno šla. Ne, nisva pa tok tista crazy, nora, navdušenca. Pa ta vulkan je še, ja, ne? Ja, to sem hvala, nisva pa tok nora, navdušenca, da bi šla pa prav po stopinjah. Ker naj zelo presenetelj velik teh Lord of the Rings lokacij je ful nedostopnih. In so, ne vem, kakšna taka varianta, da moraš 8 ur hoditi peš. Ali pa zanj so bila zraven neke lokacije, ki se je dal samo s čovnom priditi. In si imel recimo prav ekskurzije, pač itak so bile ful drage, plačil si ekskurzijo in so te s speedboatom pelali po reki in so te pač ustavljali na vseh teh Lothar lokacijah. In recimo peš se čez tisto džunglo se sploh ni dal priditi, oziroma pač deževni gost. Tako da tok nora navdušenca pa nisva. Nekaj jih bova pogledala, definitivno ne vse. ok. Koliko trgovin je na zahodnem delu, to smo že odgovorili. A imava še kle kakšno vprašanje? Ja, imava. Sta že probala kako dobro hrano pri njih, da že veste, da jo bosta pogrešala, ko bosta odšla?
Ja, siguran. Mogoče ne toliko hrano, kot dejansko neke izdelke in brende. Sa se na njih pa zelo navadila. Kar navezala? Zdaj bi mogel propovedati, kaj. Ne, ampak recimo pa čistko primerjava, ful imajo teh krekarčkov. Krekarjev je res velik, ja. Pa ful so dobri, pač pri nas. Pa različne okuse imajo. Nimamo takih. Bi rekel, da imajo oni tako ful več krekarjev, oziroma imajo to krekarjo, kot imajo američani čips, a veš, kaj mislim? Ja, recimo, ja. Pač res jih imajo velik. Pa recimo na te njihove mesnine, pač meskle je tako dober. Ja, eni vem, da so nekaj pisali, pa sko sam pa steak, pa bla, bla, bla. Sam foreja, veš, prideš v trgovino in vidiš, pač, da je steak isto drag, kakor piščanc, ja. Pač ista cena je za piščanca, pa za steak. A nam pa raj steak vzeva. Se načeloma je piščanc bolj zdrav, verjetno, ampak ja, piščancem v Sloveniji jedel. Pa za okolje je ful bolj, da se manj govedne poje, ampak. Ampak piščancem v Sloveniji jedel. Klemo v steake. Pa granolo imajo izredno dobro. Mislim, sej, pr nas je recimo granole, sej tudi dobre dobiš, tako, ja, ampak pr nas so ful drage. Klej pa v bistvu za malenko zdraži, kot neki kornfleksi, dobiš prav granolo, ja. Kar je ful dobro. Mm. Z vsemi oreščki in z vsem noter. Pa vse život, liquid breakfast, teh tablets, mislim, teh proteinskih. Nadbarov, ja. Nadbarov. Mislim, sej kar nekaj takih stvari, no. Ja. Sva se zdaj navadila na njih. Pa pite. Pa pite. O, njihove pite, to je božansko. Slane pite. Slane pite, ja. Mesne. ok, kje sva ostala? Ne vem, sem mislil, da ošti še tam kaj najedla, drugače pa pr slow muzika. Jaz vedno rečem, da smo edina država z besedo love v imenu. West from Vienna, north from Rome. Tako, from. Ja. Mi dva, najna razlaga je ponovati tako. You know where Italia is? Yes, ker Italija je tako se poznajo. You know where Croatia is? Pač Hrvaška, ja. We're dead in the middle, to je to. Ja, pa pa vsi nekako vejo. Čeprav v prvotnem nas pa postavljajo kle zraven Litve, pa... Pa bliz Rusije, ja. Pa bliz Rusije, ja. Tam nas postavljajo, dok ne razloživa. Upam, da boste še... Kdaj je takole live, ker sta res dobra? Sva že povedala na začetku. Čez dva tedna. Čez dva tedna imamo še en live, ja. Imamo pa live stream, bomo imeli od dela in pa o življenju na Novi Zelandiji, ker imava res veliko vprašanj ste nama daljno, tako da. Malo sva razdelila pač na dve... na dva dela. Na dva pola, ja. Na dva, tako. Klaudija... V Škotski, ki smo srečali novozelandski par, ki je prišel tja svojim avtodomom direkt iz Nove Zelandije in sta potovala po Evropo. Vsaka ima čas. To je pa res vsaka čas, kada pa kemper ven... S svojim avtodomom iz Nove Zelandije. A si sigurna, da ga nista rentala ali pa kupila tam? Ker če sta prej iz Nove Zelandije svojmu prišla do gor, to je pa... To je pa kar malo crazy. A ona spet gume označuje. Ja, ona gume označuje. Imajo čudno foro, kle. Označijo gumo, da vejo, koliko časa si na parkirišču. Okay. Da nis predolg, mislim, da je 3 ure, nisem si. Yeah. In potem dobivaš črtice. Yeah. 3 črtice so 3 ure. Ure. 3 ure. Jura. Ja ne vem, ker kle, že da bi se prav najin kemper ven spravila do Avstralije, pa je to v bistvu zelo blizu, je ful drago. Ne delajo tega, se bolj splača prodati kle, pa potem tam novega kupati ali pa tam rentati, kakorkoli, ja. Zanimiv, no. Kdaj imate plan, da se vrnete v Slovenijo, ko nama poteče viza, se pravi čez dober let? Tako. Slab let, kakorkoli hočeš reči. Kakšna je kultura pri napetninah pri njih? V bistvu je nimajo, no. Zanca je ni pustila napitnina, je bila tako vesela, da je tako čuden. Pač ni treba napitnim puščati, noben jih ne pričakuje. Tako. Če jo pa pač pustiš, so pa ful srečni. Se pravi, tako kot pri nas. Tako kot pri nas, ja. Tako kot pri nas. Imela sta novozelandske tablice na avtodomu, pa še vprašala sem jo, damn, to pa res svaka čast. Svaka čast, ja, noro.
Ker v bistvu čeprav kar... po drugi strani se lahko razumem, ker če si ga spimpaš, pa urediš tako, da je res te poredil. Ja, da je res perfekt. Da je res perfekt, je kar težko je, da ja. Nekaj druga prišel to. Ampak zanimivo, ja mislim, ka s temi, ki sva mi dva do zdaj govorila, so kupili kemper ven v Evropi, pa so pol v bistvu ga prodali, ko so šli nazaj domov, pač na isto foro. Tako. Kukar tukaj ljudje delajo, delamo. Slo muzika v San Francisco imajo enak način označevanja gum skreda. A res? No, pa sva bila v San Francisco, ampak pa nisva opazila. Ja. Zgledaj nisva bila pozorna oziroma nisva bila dost dolg na park placu. Prav naprej. Ok, gremo zdaj nazaj na ta vprašanja iz Instagrama. Ja, kakšne so cene, če prideš na potovanje po Novi Zelandiji? Zdaj... Bova na kratko odgovorila, bo pa prišel definitivno tudi vlog na to temo. Prav stroški, ja. Ja, se pravi, če čist na kratko tako povzamemo, midva bi rekla, da so stroški dost primerljivi s Slovenijo. Mislim, da tako v Slovenci nekako imamo v glavi, Nova Zelandija je pa ekstremno draga. Ja, drago je priti do sem, pač to je res ful drago, ker je dolga pot. Vse ostalo, ko si pa enkrat tukaj, se mi zdi pa, da je tam. Se pravi, ok, kakšne stvari so malenkost draže, kakšne stvari so cenejše. Recimo, meni je zelo dobra primerjava z avokadom pa z jajci. Recimo, pač jajca so kle ful draga, je praktično $1 za eno jajce. Ja, tam od 80 centov do ja, evro da, 20, recimo. Pač tako da recimo, ja. Jajca so res ful draga. Metenka avokado sva ga pa lih zanč kupila za 40 centov evrov, pač se pravi za 90, za $0.90. Tako je. Kar je pa v bistvu ful poceni in mi dva mava zelo propravi, vsakič, ko greva v štecuno, vsakič kupva dva avokado, ta, ker pač morava se jih prenajest, ker so poceni. Pa še eno stvar je treba upoštevati, kdaj mislite biti tukaj. Zdaj, če ja. Ste polet, imajo ogromno pa sezonskega sadja, ki ga pridelajo tukaj in je normalna cena, no, dajmo tako reči. Dočim pozim tega sicer še niso izkusila, bova pa zdaj, ko pride zima, je pa večino potem sadja in zelenjave uvožene, kar pa posledično za sabo potegne to, da je baje bistveno dražji. Tako da treba je res jesti sezonsko. Ja. No? Če ješ sezonsko, pol tudi ja. Prišparaš. Ja, kar pa se tiče cen, sva si pa v bistvu midva za cel februar, čist zelo podrobno, se pravi cel februar sva 4 tedne, lih en mesec sva potvala. In sva si pisala čist vse stroške, tako da, ko pridemo do tega, ko bo pač vlog, bova tudi pripravila vlog v bistvu z vsemi stroški, se pravi enomesečnega road tripa po Novi Zelandiji, tako da boste lahko v bistvu pol tudi malo primerjali, se pravi, koliko je hrana, koliko naj je pršel bencin, prenočišča, kempi, pač vse sva si zapisala. Tako da pride zelo, zelo podroben video na to temo, ker se mi zdi, da to je nekaj, kar vas deleč najbolj zanima cene. Pač se malo deliva tudi v storijih, vsake to, kaj objavlja, ampak ja, bomo takrat v vlogu šli zelo podrobno. Tako. Kaj bi rekla, da je največji strošek, če potuješ na Novo Zelandijo? Tako, kot sva že rekla, definitivno letalske karte. Sigurno, ja. Če imaš srečo, pa pač, da res si zelo prilagodljiv, jih lahko dobiš za €600 povratne, ampak to je res tako, kada bi na lotu zadel. Drugače so pa temno, bolj 800 tisoč, si po mojem povratne si lahko že ful zvesel. Ja. Ali pa pač seveda. Več. Po osebi seveda. Po osebi, ja. Je pa seveda itak odmislen, koliko imaš prestopov, koliko časa, ki čakaš, pač ponavadle časa, ki čakaš, cneje. se pravi, letalske karte, pa kva je še kakšen velik strošek, ne vem, daleč največji strošek na potovanjih vseh je hrana pa prenočišča. Midva sva si prenočišča pač res zdaj znižala na minimum, ker pač mava kemper ven. Zdaj v primeru, da kemper ven rentaš, je pa pol to drug, oziroma po mojem pol to prvi najvišji strošek, če rentanje kemper vena. Ja. Ok.
Če planiraš enomesečno potovanje na Novo Zelandijo, kaj priporočata? Nakup ali najem vozila kemperja? Za enomesečno potovanje bi jaz rekla pač najem. Mislim, tako. Definitivno bo drago. Ja. Ampak definitivno najem zato, ker nakup vozila je pač projekt. Ja. Se pravi, ti moraš najti kemper vena. Pač pa v bistvu, ne vem, midva tega, kar sva kupila, je bil čist popolnoma prazen. Se pravi, pač nisva imela posteljnine, nisva imela kovtra, polštra, nisva imela stolov. Zdaj, lahko imaš srečo, pa kupiš od kakšnega drugega popotnika, ki ti pač kemper proda, pa je že polhen. Midva pač nisva imela te sreče. Ampak vse lih, pač ne veš tudi, kakšen kemper ven ti proda, tako da ga je fajn pelati na servis, da ti ga pregledajo, da je res vse v redu. Pol v bistvu, pol ga moraš pa še prodati. In jaz to mislim, je po mojem največja težava. To je največja težava, ker načeloma mislim, da bi se že precej tega dal izogant, če bi mogoče sam kakšno Toyotko kupil, ja. Pa bi v bistvu ful prišparil potem na, na prenočiščih, s tem, da teh Toyotk pa to ti popotniki in backpackeri se ful prodajo, ja. Tako da ni tak problem jih dejansko dobiti. Pa za en mesec je že tako obdobje, da vprašanje, če se ti finančno bolj ne splača kupati. Ampak ja, je pa potem problem, ker si pa verjetno vezan na letalske karte, pa kdaj boš nazaj, a boš uspel to prodati ali ne, tako da... Je spet loterija. Jaz bi rekla, po mojem bi jaz rekla, da je neka prelomenca 3 mesece. Se pravi, da če prideš za 3 mesece, se ti splača razmišljati o nakupu, pa da ga, ne vem, pol ta zadnje 2-3 tedne prodajaš, ampak za 1 mesec pa definitivno ne nakup. Bi bilo preveč stresno in preveč dela. Ja, plus, če si tlele za 1 mesec, moreš izkoristiti tist cajt, ki si tle, da čim več vidiš. 1 mesec se meni zdi lih prav, da raziščeš celo tako, državo, dva otoka. Nimaš cajta se še zafrkavati, pa jeti kilometre kupovati, pa do mehanika, pa sploh da špoj prodal in tako da to je tist, ker je tako. Sicer finančno verjetno bi se bolj splačal. Ja, to definitivno. Tudi če je sam za 1 mesec. Sam... Če ga kupiš, pa če za 1 mesec prodaš za isti denar, sam, a ga boš prodal? Ja, to je problem. Ja. Tako da, po mojem, neka tista prelomenca, no, če si 3 mesece ali več, pol razmišlji v nakupu. Ok. Se pravi, mi doma imava zdaj samo še par vprašanj splošnih, takih bolj hitrih, bova šla na hitr. A je kle še kakšno vprašanje? Ne, samo komentirala je, da je šok, da je mislila, da je isto kot v Ameriki, da s temi napitninami. Aha, ja, ne, mislim, meni je ful dober, ker ni teh napitnin obveznih, ker v Ameriki je bilo to kar icy. Po svojega denarja pustiš na napitnine. Za napitnine, ja. Mami dve jih ponavadi se v kakšnih barih, pa to jih zmeri z veseljem pustiva, ampak ja, ni pa nujno. Pa tudi ni treba 20% pustiti. Ok, greva še zadnje par vprašanj, mava takih, deva jih na hiter. Kaj vajo je najbolj navdušilo na Novi Zelandiji? Kar neki stvari, ne? Narava? Narava itak. Definitivno narava, pač to je sam wow. To sva že omenila. Banke brez provizij. Banke, ojoj, banke, ja. Banke pač mi domava... BNZ. Ja, pač mislim, ne plačujeva vodenja računa, ne plačuješ pač, če... Plačuješ položence, se pravi vsak mesec kar malo položen. Ne plačuješ mobilne banke, ne plačuješ spletne banke. Nič ne plačuješ. Nič ne plačuješ. Pač, plačaš samo za overseas transactions, se pravi pač čez mednarodne transakcije. To je to? To je to. Mi dva praktično z banko nisva imela nič stroška, s tem, da jo uporabljava skozi. Ka pr nas te vsakič te za tiste par centov ti ukradejo. Ja. Vsakič. Centov. Ja, vsako položenco, ka plačaš, ja, plačaš to, 40 centov. Sam ti računi, pa še vodenje računa, pa ka hočeš odpreti, da imaš Mastercard, ka hočeš odpreti mobilno banko, ti računi. Mislim, vse ti računajo, ja, vse to. Tako da je ful presenetal. Pa... Njihova povezanost, meni je tudi to. Niso toliko
tekmovalni med sabo, kar se biznisa tiče. Ne vem, ja, to pa res. Ambejmu ni problem reči, ej, ne vem, tega pa tega nimam, ampak daj pejt do tega ali pa do unga, une dva sigurno to mata. Ja. Tudi zelo, ne vem, ko zaključujemo počas v vinogradu, te domačini, da je rabta kaj naprej, lej, bom jaz tega poklical, unga poklical, ful so tako, no, povezan. Ja, to je tudi tudi res. To recimo od teh dveh lastnikov vinograda, kolik, mislim, družina oki bi že pričakoval, ampak prijatelji, tako, pa lahko živijo v Oaklandu, pa so zelo prišli saj za par dni malo pomagati, pobirati in tako, ne vem. Ja, to je men... ful so povezani. Ja. Zanimivo. Še kaj? No, kakšni so domačini na Novi Zelandiji? Se to si že malo odgovoril. To sem delno že odgovoril. Za... Skrz eno besedo pa ful parjazni. Zelo, zelo parjazni. Kaj vama ni všeč na Novi Zelandiji? Sonce. Sonce. To mislim, da je... To si... To je deleč pred čemorkoli v domu. Kdor ni bil na Novi Zelandiji, pač si tega po resnici povem, ne zna predstavljati. Oziroma ne sonce, UV sevanje, dajmo biti bolj natančni. Ja, pač tukaj je ozonska luknja in sonce je ekstremno, ekstremno močen. Poleg tega, da pač ni ozonske luknje, je tudi ful, ful čist zrak, kar je v bistvu ful v redu, ampak posledično ni tega odboja svetlobe od delcev in te pol še bolj opeče. Tako da sonce je noro. To, pač midva se maževa s 50 plus faktorjem vsako uro, pa sva opečena k dva... Ampak to opečena varianta z večer, ko daš gor aloe vero, kremo ali karkoli, to te žge, pa faca tako, da jokaš. Ja. Je verjeten tudi mogoče delno res, da imava bolj občutljivo kožo. Ampak to še zmerne odozame toliko tega fakta, da je pač sonce sam brutalen tle. Tudi te kivije, ki gledaš, pač oni pa še, boh ne dej, da bi si kaj preveč kreme mazali, to imajo vsi tako rdeče ličke. Kada bili skos malo podgasani. Kada se skos malo pijani, tako zgledajo in pač mislim se, kaj ni nič čudenega, če si upečen sam. Ni pa prijetno, daleč od tega. Imajo tudi posledično zaradi tega eno največjih prevalenc koženega raka na svetu. Ja, kar ni nič čudenga. Ja. Tako da sonce je po moje in to je tako moteče, da ne vem, jaz si ne predstavljam živeti le dolgoročno, če bi mogel vzeti v zakup ta sonce. Ja, s tem, da je, ba je tako še po zim, sicer se malčko miri, ker si pač malo bolj oddaljen od sonca, ampak ba je tudi po zim, boh nadej, da greš ven, pa da se ne namažeš sončno kremo. Ja. In to je noro, tudi recimo une dneve, ki se midva pač zavestno odločva, da on se pa skrivala pred soncem in ne bova pač na soncu, ampak moraš iti, ne vem, greš v trgovino, pa se parkiraš na parkirišče, pa moraš, ne vem, tiste 100 metrov se sprehoditi do... do vrat. Že v kemperju, ko se voziš. Pa, ko se voziš, ja, pač že takrat te opeče in pač tu ni dneva, da ne naneseš sončne kreme in pa posledično si skozi masten. Pa tudi na živce. Ja, in s tem, da zdaj edin način, da sva odkrila, da deloma pomaga, je ena prav posebej kiwi krema njihova, ki je bazirana samo v bistvu na oljih, nima nič vode noter in to je mastno. Ma, kada psi prašičjo masa na faco, da jo res. In moteče je po... Jaz prašičjo ja, mas, in moteče je v tem v smislu, ker poj, ne vem, itak se skozi malo šlatamo po faci in pogreš na telefon in je telefon cel masten, boh ne daj, da greš na komp, mislim... Ja, lase, pač jaz imam skozi masne lase, ker pač se skozi kremo mažem. Obleke, jaz sem nehala bele obleke nositi, pač belih majčk in to sploh ne nosim več, pa jih imam ful sabo. Ja. Jih ne nosim, ker pač to je pol vse vsran. Vse rjavrata. No, upam, da iz tega jamranja ste dojeli, koliko je to moteče. Slovenski nacionalen šport. sva rekla hitra vprašanja. Pežva naprej. Bi zavedno ostala na Novi Zelandiji? Težko vprašanje. Prvič zaradi tega, ker je to deleč od socialnega kroga Slovenije, pa če družina prijatelji, to je prva stvar. Druga stvar, ta sonce, ki sva ga glihkar omenila, to je res
Pa je lahko vse ostalo top in super in ne vem kaj. Ampak, vse ostalo je top in super, oziroma, ampak je. Ta sonce. Ampak je tako močen faktor ta sonce, bi bil pri tej odločitvi, da ja. Ne vem. Bi lahko bil sonce dejansko un odločilen faktor, ja. Da ne. Da ne. Ker je tudi, pa se skrivaš pred soncem, namesto da bi bil vesel, pa se pač na sončku igral, pa ne vem, pa smučil, pa karkoli že delaš na pohode, hodu se moraš pač skrivati pred soncem in ni ljušto. Ful je moteče, no. ja. Tako da, mislim, lahko, jaz lahko vidim, da bi živel tle, ker mi je načeloma način življenja in to tukaj všeč. Ja. A bi pa dejansko se sem preselil, je pa čist drugo vprašanje. Tako. Mogoče malo prehiter, še 4 mesece sem. Boste prišla kaj domov med poletjem? Ne. Ne, zdaj razmišljam, oni grejo v poletje, ne? Ja, pri nas zdaj, v bistvu imamo zdaj jesen, vi imate pa počas pomlad. Tako da pri nam zdaj prihaja zima, v bistvu vrhun zime je julij pa avgust. Tako da meni je zelo čuden, ker bom letos praznovala svoj poletni rojsen dan v zimi. Ampak ne, nimava plana priditi v Slovenijo pač to leto, ker mislim, če bi želela, bi lahko prišla, pač viza, ta delovna viza nama dovoljuje, da lahko pač neomejeno zapuščava državo pa prideva nazaj noter. Tako da to ni problem. Ampak letalske karte so finančno se ne splača, no. Čist predrage in ne bi bilo smisla zdaj hoditi kje pa sem. Tako da ne, letos bova evropsko poletje preskočila. Yes. Evropsko poletje. en hint. Ok, bi na Novi Zelandiji ostala dlje kot eno leto oziroma so možnosti odprte? lahko. V bistvu ena varianta podaljšanja vize je, če delaš 3 mesece v agrokulturi, v kmetijstvu. Tako, to, kar mi dva zdaj delava. To, kar mi dva zdaj delava. Tako da mi dva malo vse spogledujeva s to idejo, nisva še čisto odločeni ali ja, ne. Ker pa morava še nabrati. Itak je v zadju ful enih faktorjev, no, ampak sva rekla, da mogoče 3 mesece bi saj delala toliko, da mava to možnost, zdaj jo bova dejansko izkoristila ali ne, bova pa videla. No. To sva naknadno odločila. Tako, ampak tako. To je saj na tej vizi edina možnost podaljšanja. Na tej vizi, ja. Imaš pa druge opcije. Tako, druga opcija pa je, ali če imaš izobrazbo, tako primerno, da greš avtomatsko, da si na green listi, tako. Kar recimo ravno v zdravstvu poklici so. Tako da si prednostno obravnavan, ali ne vem, zelo hitro lahko dobiš rezidentstvo ali delovno vizo, ne vem točno koliko, ker se nisem še toliko spušal to. Nisva se poglabljala, ampak ja. Ampak to je zdravstvo je na green listi, ja. Ja, to je druga opcija, tretja opcija pa je, da sponzorska viza. Torej, da ne vem, se jaz odločam za leparemu mehaniku delati in je on ful zadovoljen z mano in da on sponzorira v bistvu to vizo, da lahko jaz tukaj dalj še ostanem. Ne, ja. Sicer točno kako to finančno deluje, ali on plačuje. On vse plača, ja. Ampak ja, ponavadi ti pač delodajalec pol vse plača, pač sponzorska viza in si lahko pol kolikor cajta tukaj pač ja. Na tej sponzorski vizi, pač sam moraš pri tem delodajalcu pol delati. Tako. Tako, pa mislim, da imamo samo še te vprašanja tukaj. Ja, zdaj v bistvu smo odgovorili vsa vprašanja iz Instagrama, kar se tiče splošno pa potovanja. Če ste imeli vprašanje na Instagramu na temo, se pravi dela in pa življenja na Novi Zelandiji, sva jih trenutno dala malo na stran in bomo imeli čez 2 tedna nov livestream, ker se bomo v bistvu osredotočali predvsem na delo in pa življenje na Novi Zelandiji, ker enostavno pač vprašanje je čist preveč, dolge. Že zdole sva 1,5 ure. ja, in mava v bistvu še za naslednji livestream lih toliko vprašanj, tako lih na pol sva jih dala. Tako da odgovoriva, če je še kakšen hiter v četu. Ja, dajte zdaj še napisati očetno, če je še kaj na hiter, kar tako, se ne tiče dela. No. Kar se tiče v bistvu potovanja, pa kar se tiče... Lahko stisni. Umeska se vprašanje še. No, daj pa bova vprašanja ja. Prebrala. Kje sva ostala? San Francisco sva...
Aha, zemljevid. Zemljevid. Ko delata, delata 40 ur na teden, manj več, je služb težko najti, jo vedno iščeta v paru, vama to zmanjša zmožnosti na trg dela. Zemljevid, jaz bi si ta vprašanje prepisala in bi ga odgovarjala čez 2 tedna. Lahko je. Ker se prav res dobesedno tiče na delo in pa se pravi na delo na Novi Zelandiji. Uh-huh. Tako da hvala za vprašanje, ful dobro vprašanje. Bova dodala na seznam, ja. Tako, drugač pa, ja, trenutno, ko delava te priložnost na dela, je v bistvu čisto odvisen, kukor te rabijo, no. Če sam na hit odgovorim. Ja. V Češnjah smo delali ful velik, pač od 10 do 14 ur na dan, zdaj delava malček manj, tako da zelo trenutno nimava 40 ur na teden, malo manj jih je. Ampak, ja, gremo naprej. Anže, ali mislite iti še kaj v Avstralijo? Bi bilo smiselno, glede na to, da bi sva toliko bliz, a bova dejansko šla pa spet. To je toliko predaleč v prihodnosti. Ne veva. Ne veva. Go with the flow. S precej stvarmi se pa sam spogledujeva, sam enostavno je zelo bolj fokus na Novi Zelandiji, na delu in to, se vidite, če nimava za en mesec naprej še plana, kje sem vas sploh stacionirala, pa kaj bo naslednji šiht, tako. Kje še poj, kam bova kaj šla. Mogoče na poti nazaj. Mogoče poti nazaj, no to je ena varianta. Bomo videli. Bomo videli, ja. Sva dobila sicer že kar nekaj povabilo v Avstralijo. Ja, Brisbane vabi. Brisbane Bobby, pa Gold Coast. Pa Gold Coast, je že, ja. Ok. Lojze, kje spite s kemperjem, a v kempih ali na čeloma, kjerkoli? To sva odgovorila na začetku livestreama. Sama prevrt nazaj pa. Ja, vas vabva, da prevrtite nazaj, če ste kaj zamudili, ker sva točno na to odgovarjala. David, pozdravljena sem iz Dragonje, se ukvarjam s kmetijstvom, zanima me, kako je tam s komarji. Obstajajo. Obstajajo, ampak ne moreš verjeti, komarji niso najbolj nadležna stvar na svetu, ampak so sandfly, ki so prisotni na zahodni obali. To je neverjetno, pač to, te sandfly oziroma peščene muhe oziroma črne muhe oziroma to ima cel kupenih imen. To leti okoli tebe, tako bzzz, nadležni so, no, nimajo zvoka, ampak so nadležni, pač zaletavajo se ti v faco in ko te pič, oziroma ne imate piča, te ugrizne, ampak ko te pač pič, to tok srbi in traja še lahko tudi do enega meseca. Tudi do enega meseca, tako da v bistvu, ko primerjaš komari pik s tem, je komari pik tako larifari. Ja. Ja. Tako da komari sicer tudi so, sva tudi že kakšnega ubila tlele v... Tudi te ne dva sta naj opičila. Ja, ja, ampak se mi zdi, da niso toliko, ali jih ni toliko ali pa niso toliko nadležni, ne vem. Ker recimo na Hrvaško, ko greš, ti si kar crazy, ker se ja, komari otiče. Ja, tisto je noro, ja, ne vem. Pač kle so predvsem sandfly, no. Tako. Če imata možnosti, kaj gledate v NZ+, je bilo ta in naslednji petek v seriji The Amazing Race tekmovanje v Sloveniji. O, zanimiv. Ok. Zanimiv. No, drugače televizijo mava v Campervenu, pa satelit mava tudi, ja. Ampak ga nisva še nikoli priklopila. Ja. Še tako nimava glih fula cajta serije, ne vem kva gledati. Tako da. Ja. Ok. David namreč je... meni edini odpor. To se na komarje. A ja, to se na komarja nanaša. Ja, ne, komari niso nadležni, sandfly so nadležni. Tako. Ampak in komarjev in sandflyjev pač so prisotni samo polet, tako da zdaj je v bistvu konc poletja, tako da po mojem, če prideš jesen, se ni zabat. A sta se mogla kaj cepet, prejem sta dobila vizo? Ne. Ne, za Novo Zelandijo ni potrebno nobeno cepljenje, Nobeno obvezno cepljenje. Obvezno cepljenje, tudi ni neki nevarna država, nima kač, klopi niso... Klopov, mislim ne, da jih nimajo, no, to je malo so, mit. So, ampak niso ne strupi, prenašajo, ne prenašajo bolezni. Bolezni, no. Ja, tako. Tako. So vsi klopi, so čisti. Tako.
Tako ni, drugač ni nevarnih živali, kle, za razliko od Avstralije. Ja. Kar je ful čuden, glede na to, da sta tri ure narazen. Ja, zelo zanimiv. Tam te vse hoče ubiti, tle so pa vse božo. Kle pa vse živali lahko ti ubiješ, ki jih malo prestrašiš, ja. Recimo kivija. Koliko nekje zaslužite na mesečni ravni, če ni skrivnost? Ni skrivnost, bova povedala, ampak to je spet vprašanje, ki je bolj vezano na delo, tako da to bomo čez 14 tako, dni. Tako, čez dva tedna, se pravi verjeten prvi vikend v aprilu, si lahko rezervirate čas, imava fulejnih vprašanj, kar se na naše tiče najenega dela in pa službe in pa iskanja službe in pa plače, da vse to razloživa. Tako. Bi pa mogoče lahko samo to rekel, da prvič niso mesečne plače, ampak so tedenske. Tedenske plače, ja. Pa načeloma, da so malenkost boljška v Sloveniji. So boljška v Sloveniji, ja. Malenkost. Tako. Ja, zakaj to jaz skratka, po mojem. To je ja. To. Čez dva tedna se bomo družili, se pravi, povedala vam bova vse od dela, kako iskati službo, koliko se služb najde, pač, a si iščeva službe v najni stroki, to vas tudi zelo zanima. Povedala bova tudi malo teh splošnih informacij od življenja, se pravi, kakšno je tukaj šolstvo, zdravstvo, pokojnine vas tudi zanimajo. Ja. Tudi to sva šla študirati zanj. Imava zelo pestro publiko od do. Od se pravi osnovne šole do pokojnin. tako da, ja, vas vabiva, da se naročite na najin YouTube kanal, da ne zamudite novega livestreama. Bova odgovarjala spet na vsa vaša vprašanja. V mestnem času pa se pravi naslednji teden vam razkaževa najinega Binko do kombička. Hvala, ker ste si vzeli čas, ker ste bili zale z nama toliko časa, skoraj dve uri, pa toliko pozem. Sva rekla, da ova samo eno uro, da jo šli lahko spat. Tale pa 45 minut dolg. Na gre. Tukaj sem ga pozem naredila, ker sem se res mogla malo naspati, ampak po drugi strani sem pa ostala ob sedmih. Pa, sam to za njih je ob devetih začer, folk mora spati, jutri manj službe. Ja. No, to je pa res ta zadnj. Kako se vinogradništvo tam razlikuje od naška, to še odgovorila, pova pa izklopila, je prav. Okay. Tako da je še eno post-credit sina, veš. Ja. Kaj pa vem, prva stvar je, ne nabirajo brente, tako kot pri nas. Pri nas je to zelo tradicionalno. Ja. Nabirajo bolkane v Ajmer, je kakšne skoraj da ne nakupovalne te... Bakete. Košarice. Ja. Tak je, tako na to. Je pa zdaj ne vem, saj tle, ka mi dva delava, je organska farma, kar pomeni nobenih pesticidov, celo zalivajo ne grozdja. Zelo naravno, se pravi, samo tist, kar drž pade in to je to. Samo to je dotično tukaj, ka to sva je dotično, midva. Tak sem midva. Drge ni tako, ja. Ta regija, kjer sva trenutno, je več ali manj ročno nabiranje, doči Marlborough, ki je sosedna regija. Je pa tam so pa, tam je pa, to je pa industrija, to je pa, se pravi, govorimo, nabiralci odpadejo, samo stroji, se pravi, da stroji nabirajo grozdje, ogromno špricanja, pesticidi, bla, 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 bla. Tako da je kar zelo velik kontrast. Tako, tako. Evo, še čisto zadnje vprašanje, a je kak slovenski izdelek pri vas, recimo Gorenje? Niti enega slovenskega izdelka še nisva videla. Ja, niti enega. Tudi recimo, ko greš kje v kakšno, ne vem, Ameriko ali pa ne vem, Nemčijo ali pa kje, pa imaš kakšne te specifične trgovine, ki imajo kakšen tu izdelek, pa se da, ne vem, spoh v Nemčiji je to ful pogosto, se da najditi kakšen čokolino ali pa Gorenje. Gle, tega ni. Ja. Nič, niti enega slovenskega izdelka. Ja. Čist drugi standard. Še celo, to mi je najbolj zanimivo, še celo Orbita nimajo, pa je v bistvu Orbit je... Sicer jih... Še zmeri ista firma, pač če je Orbit firma, jih izdeluje, ampak se ne marketirajo kot Orbit. Orbit, ampak so Exit. Ekstra. Ekstra? Ne vem. Ma ne vem, neki na E pa X ma not. Ja. No, pač v glavnem, niso Orbiti. Pa tudi še kakšne te druge stvari niso, pač to, kar mi poznamo, ampak je nekaj čist druzga. Pa je v bistvu ista firma. Ja. Ne spomnim se primerja, ampak vem, da so, ja. So, ja, ker je ful čuden, ker tako embalaža je ista, pakunga je ista, vse isto. Ime je pa drug. Ja. In si sam tako, okej, okay, prav.
Tako, ala, Hofer pa Aldi varianta, recimo. Ja, ja, tako na tako foro. Res ste dobra, srečno na vajni poti, lahko noč, ja, tudi vam lahko noč. Ja, hvala, lahko noč Slovenija, mi dva pa skočiva v tale ponedeljek. Pri nas je že ponedeljek, danes imamo day off, tako da ful lušten. Čas za opravke. Ja. Danes greva na lov za bundo. Joj, alo, sam še to pokomentiram, kaj je lih aktualno. Pri nas se približuje zima in po zim, pač mislim, rabiš se toplo obleč, rabiš bundo. In mi da sem rekla, ok, preden greva spet na road trip po Južnem otoku, morava si kupati bundo. In mi da sva šla dva dni nazaj v, pač, ta mol, kva je shopping center. Tako. In sva šla na lov za bundo. Ti kivi neumni še zdaj prodajajo oblekce pa kratke hlače. Oni še niso prešaltali na zimo, čeprav je clearly že jesen. Pač, zjutraj je lahko 4 stopinje Celzija, ampak ti boš še zmer videl čez dan ljudi, ki so v kratkih hlačah. Pa ne, pa tudi zjutraj so v kratkih hlačah, come on. Pač, čudni. V glavnem za kivi ni zime. Tako da držite pesti, da dobiva kakšno bundo, da naj jo ne bo zebel. Zdaj sva dobila predloge, kam bi lahko še šla pogledati. Tako da... To naj čaka danes. To naj čaka danes. V redu, zdaj pa res dosti. Okay. Hvala vsem, ki ste naj spremljali in se vidimo v novih vlogih in pa čez 2 tedna v novem live streamu. Tako. Čau, čau. Čau, čau. Kaki te, Ano? Pomorsk. Pomorsk.